Zdaj, zakaj smo v Sloveniji bolj konkurenčni kot leto poprej? Tu je kar nekaj točk potrebno navediti. Na prvem mestu smo bolj produktivni. Naše gospodarstvo je po oceni Umarja za 1,3% bolj produktivno v odnosu na prejšnje obdobje. Drugič, znotraj te prve točke se je umirilo gibanje plač in oboje vodi v nižje stroške, torej pač v večjo stroškovno učinkovitost Slovenije. Drugič, in ta pomemben razlog je, zakaj smo bolj konkurenčni, je to, in to je tudi na koncu koncev dokaz, da slovensko gospodarstvo je še vedno izrazito izvozno usmerjeno. Izvoz smo povečali v letu naprej, na koncu koncev ste slišali ali pa prebrali tudi podatek, da je ta gospodarska rast v letošnjem letu še v večji meri kot prej naslonjena na izvoz. Lansko leto, če pa govorimo zdaj o podatkih, ki so vplivali na ta dvig konkurenčnosti, slovensko gospodarstvo je izvozilo za več kot 30 milijard evrov, do 38,5 GDP-ja. To je 5,2% več, kot je bilo leto poprej. Tretjič, neposredne tuje naložbe so se povečale kljub težavam, ki smo jih imeli na tem področju. Naredilo se je nekaj korakov naprej pri izvedbi privatizacije in tuji potencialni investitorji pač v Sloveniji so med drugim tukaj tudi zaradi te vzpostavljene skupnosti zagonskih start-up podjetij. Četrti razlog, za katerega mi mislimo, da je vplival na ta dvig konkurenčnosti, je boljše prestrukturiranje slabih posojil podjetjem. Tudi tukaj, kljub kritikam, moramo opaziti napredek, da je slabih posojil leta 2013 za 25% manj in da je bilo narejene nekaj, pa še premalo, nekaj napredka pri prodaji teh slabih posojil strani bank in tudi strani DUTB-ja. Treba je povedati ali pa videti, da imamo manjšo brezposelnost, evidentirano v lanskem letu, ali pa če hočete iz brezposelnosti 9,7% v letu 2014, smo v letu 2015 padli na 9%, ali pa z drugimi besedami smo znižali brezposelnost za 0,7%. Pomemben pa je še en podatek, da se je za 4 odstotne točke znižala brezposelnost mladih, pri katerih moram povedati, da bi morala biti naša skrb za naprej dosti večja, kot je bila doslej, kajti na tej točki odgovorno mislim, da bomo naredili tisti dokončni preboj ali ga pa ne bomo. In šestič, izvedli smo približno že dobro polovico ukrepov za zmanjšanje administrativnih ovir, ki jih mi postavljamo na prvo mesto pri vzrokih za to, da smo pri konkurenčnosti tam, kjer smo, še vedno ne na dovolj visokem mestu. In sicer, nekaj točk bi naštel pri teh aktivnostih, kjer smo bili aktivni. Poenostavili smo vstopne pogoje za opravljanje dejavnosti na trgu. Drugič, prihranek smo dosegli tudi z ukrepom deregulacije, sicer na žalost lanskem letu samo enega poklica, trgovca in pa trgovskega poslovodja. Tukaj nas čaka še kar nekaj aktivnosti, ker želimo za približno 40% zmanjšati število reguliranih poklicov in nadaljne aktivnosti pač na tem področju bodo tekle. Prišlo je tudi do znižanja števila obrtnih dejavnosti, ki potrebujejo obrtno dovoljenje. Prej jih je bilo 64, zdaj jih je 25. Dobro polovico oziroma na področju gospodarstva in kohezije smo lani v celem letu ustvarili 13 milijonov evrov prihranka. Dobro polovico tega smo prihranili zgolj zaradi poenostavitve vstopnih pogojev za opravljanje dejavnosti na trgu. In pa lahko temu prištejemo tudi to, da smo ukinili
obvezno objavo letnih poročil v uradnem listu, pa ukinitev obveznega članstva obrtno-podjetniški zbornici. Smatramo, da je tudi eden od razlogov, ki so pripeljali k temu, da smo napredovali na tej lestvici. In zdaj, kaj nas čaka, kje smo, kaj moramo še narediti za to, da bomo bolj napredovali in tudi zato, da bomo zmanjšali večkrat omenjeno to razliko med nami in pa višegrajskimi državami. Tukaj so pa večkrat omenjene 3 glavne dejavnosti, o katerih nam toliko zdaj vsebinsko govorimo, ampak jih bom samo naštel. Na prvem mestu davčna reforma, začeli lani, ne dokončali, letos nadaljujemo in tukaj mislim na 3 glavne zadeve. Hočemo priti en korak naprej pri redefiniciji dohodninske lestvice, vključno z uvedbo dodatnega dohodninskega razreda, med drugim pa 3. razredom, razbremenitev dela plače za poslovno uspešnost in pa ugodnejša davčna obravnava delitve dobička. S tem problemom sem v sodelovanju z Ministrstvom za finance ukvarjamo predvsem pri nas. Tukaj imamo ključni problem v tem, da smo relativno konkurenčni pri nižjih plačah in bolj, ko gremo v više plačilne razrede, bolj imamo težave in se nam tisti sistemi, tisti koncerni, ki imajo svoje poslovanje razdeljeno ali pa razporejeno v večjih državah, na nek način že odločajo, da nam bodo selili ta pomembna in bolj zahtevna delovna mesta. In to moramo in bomo s tem ukrepom oziroma s temi 3 koraki preprečili. Druga zelo, zelo pomembna zadeva, ki se izvaja v tem trenutku, je prostorska reforma. Tukaj gre za en paket 3 zakonov, ki jih pripravlja Ministrstvo za okolje in prostor in tukaj aktivno sodelujemo na naši strani ali pa Ministrstvo za gospodarstvo. Moram odkrito povedati, da ocenjujem te napore za zelo pomembne, če hočete, lahko uporabim tudi izraz revolucionarne, zato ker se pri umeščanju v prostor, pri samem gradbenem delu nadgrajuje obstoječa zakonodaja v tem kontekstu, da bomo lahko hitreje in bolj efikasno prišli do gradbenih dovoljenj za potencialne investitorje. Najbolj pomembna zadeva, ki se tukaj pripravlja, je dvojna in sicer prehajamo in verjamem, da bomo prešli iz sistema soglasij, ker te lahko na začetku investicijskega procesa nek soglasje dajalec, če tudi samo sosed zavre za to, da se ne da nobenega koraka narediti naprej. Prehajamo na mnenja, ki jih bo na neki višji točki, pozneje, ko bomo prišli s procesom pridobivanja gradbenega dovoljenja bliže koncu, nek gospodarski odbor na vladnem nivoju arbitrarno precenil in sprejel dokončno odločitev. Se pravi, uvajamo nek sistem ali uvedli bomo en sistem odločevalca, ki bo pad situacije presekal. To se mi zdi pomembna zadeva in v tem procesu bo imelo Ministrstvo za gospodarstvo pomembno vlogo, skratka, da bomo tudi vsako investicijo pretehtali z vidika gospodarskega vpliva. In zadnja zadeva, ki je v sklopu vseh teh 3 stvari, ki nam še ostane in ima direktno vpliv na konkurenčnost, je že večkrat omenjena reforma trga delovne sile. Ne bom ponavljal moje mantre v tem kontekstu, da želimo imeti bolj fleksibilno delovno-pravno zakonodajo, zato da bomo imeli jutri več pogodb za nedoločen čas. Ravno kontra temu, kar pravijo kritiki, zato ker je to praksa, ki se je pokazala povsod v svetu in se da tudi dokazano čekirati. Še posebej pa moramo to zadevo narediti zato, ker je potrebno tudi mladim omogočiti bolj aktivno pristopanje na trg delovne sile. Danes mladi lahko pogodbo za nedoločen čas samo sanjajo. Hvala.